Predsednik Republike Tito soprogo Jovanko in najožjimi sodelavci je sinoči silvestroval v Ljubljani. Bil je najdražji in najtopleje pozdravljeni gost našega mesta, predvsem pa članov delovnega kolektiva tovarne dekorativnih tkanin. Kmalu po predzadnji uri prehoda iz enega v drugo koledarsko obdobje se je kolona njegovih avtomobilov zaustavila pred tovarniškim poslopjem, kjer ga je pozdravil direktor Bernard Rode, pa predstavniki kolektiva in vsi tisti, ki so svojo prvo radovednost napasli na oknih velikih prostorov, kjer je dekorativna pripravila svoje kolektivno praznovanje. Pozdravov ob vstopu v spodno dvorano, pa potem po stopnišču in ob zasedanju mest v srednjem prostoru ni hotelo biti ne konca, ne kraja. Kmalu po prihodu se je začel program, v katerem sta razen drugih slovenskih umetnikov sodelovala prvaka ljubljanske opere Vilma Bukovec in Latko Korošec. Vsi navzoči so nastope vseh spremljali z izredno pozornostjo. In ker je bila ura že natanko 12, je potem nastopil trenutek temne tišine, zatem pa so se čestitke predsedniku Titu vrstile druga za drugo. Tako je torej najdražji gost katerega koli kraja v Jugoslaviji prestopil v zdaj že tekoče 1972. leto. Ko čestitkam le ni hotelo biti niti konca, niti kraja, se je tovariš Tito udal prošnjam in prigovarjanjem in spregovoril. Drugari se drugovi, pošto nisam imao mogućnosti da se svima s vama zagrlim i da vam čestitam, ja koristim ovu priliku, da čestitam ovome kolektivu za koga sam čuo da jako dobro napreduje, da mu čestitam sretnu novu 72. godinu, da još postigne više uspjeha nego što je imao do sada. Začel se je ples, kjer so v vrtincu ritma ostali v ozadju naloge in hotenja in želje naslednjih dni. Prav vsakdo se je predal svojemu čutu, da mora silvestrovsko noč preživeti čim lepše. Tovarišu Titu in soprogi Jovanki so ob koncu obiska ob največjem skupnem praznovanju predali darila dve lično izvezeni stenski preprogi, kakršni gre na tisoče in tisoče na domača in tuje tržišča. Predsednik Tito se je po ogledu še drugih prostorov potem napotil v dom Jugoslovanske ljudske armade v Ljubljani, kjer ga je pričakala razigrana množica ljudi, v imenu vseh pripadnikov Ljubljanske armade pa ga je pozdravil načelnik štaba, general podpolkovnik Franc Tavčar. V domu, kot rečeno, je bilo razpoloženje takšno, kot si ga niti najboljša kamera ne bi mogla zamisliti za najlepše. Vrhovni komandant jugoslovanskih oboroženih sil, tovariš Tito, je zatem okrog 3. jutranje ure odpotoval na Brdo. Pred izhodom iz doma ga je pričakalo več 100 ljudi, ki so kljub pozni uri in mrazu navdušeno vzklikali in ploskali in vneto mahali. Silvestrovska noč namreč ni mogla zadržati vseh, ki so mu tudi na ta način hoteli izkazati svojo pozornost, predvsem pa izreči najboljše želje ob vstopu v prvi dan tokratnega prestopnega leta.